malarija. Jago daj tisle sonce regra. To je pa tvoja glava, kadar stopaš pred matematkarco. Presne, da ni tiste, ko se zagleda vate. No, a nisem rekel, stavam 3:1, svoj portret gre občudvat. Matere, pazit, jaz ga nakupljiva. Pa se bo tudi to peko, ne. Poznam jaz jagodo, ko svoj žep znanskega šolskega žlepa. Špulju oblatnica. Prigidna ti rečem. Kaj, pravi, po pravici si pa ne kupljiva, padr. A jaz, pen, ko jaz začnem usvajati to, kar same pečene v naročniki. To je tehnika. Sam s to razlikujem s tim prekoprivom, ki je odletil.